Edina spuševalna dieta na svetu, rave party. Koliko smo tukaj na rave party? To štirje. Če bi več takih, veste koliko bi raverjev dal tukaj noter? Tukaj v eno vrsto bih dal 60, da so to suhi, pa vsi bi to. Tebe? Evo, rave party, jaz sem pač kul raziskal to, rave party, ne? Sem se poglobil pač ta, kako to vznikal vse skupaj. In sem prišel do tega, da lejte, rave party, ne? Pač, to je pač najboljša spuševalna dieta, lejte, ti vi prijete na ta rave party. Skuševalne tablete, skuševalne praške se prodajo na parkirišu. Kupaš nešto, biš popus. E, tam vidi, razli tudi zakljuj, pa boš to pravo, greš stran, ne, ko pač malo to poješ, po to posnifaš, počakaš pol ure, greš not, ti ovo, pa že vejam, to je pač, ne, počakaš pol ure in greš not. In not se ti odpre nov svet. Hujšanje v barvah. Ej, tukaj vsaka skuševalna dieta, ima tudi ta dieta, ima pač več stopa, ne, imaš čisto tako, kakaj sem jaz, mogoče mora spišati, ne, 10-15 kil, imaš čisto stopno stopno, se reče haos. Tako je nekako. In tako celo noč, pa še nadgraj eno stopnico, ne more skušati, ne 35, mogoče 35 kil, pa še nadgraj eno stopnico, ki se reče treje, zdaj že malo bolj poskočaš, že tu. In pa za najbolj nebele, ki bi pa smišljali 50, 60, 70, 80 kil, pa še pa najbolj nekak stvar, ko se reče tihno, zdaj še kar šranc. In pa nekako... In pa še pa še pot, ki prvi šlo pati, oni valjda ne vejo. Pa še posebne pa ti tudi na kockah, ki kažem njimi. Pa še to ne vajo vsi njih. Igra roka, nisna roka, igra roka, nisna. Ti tam je odatek, če ne boš ponavljati, smar, ali to skušaj, gremo! Šumbaj! Možeš pa špolka spodbuja, kamo na mikrofoni. Oni se spodbujajo. Come on everybody, put your hands up for Mr. DJ Umek! Umek! Who the fuck is Umek? Da boli ti kurde, sam Šumbaj, gremo! Možeš pa špojbe, ki bi rada imeli lepe suhe noge, ko vsaka bojba ima rada lepe suhe noge. Možeš postijem na čile, zobtežen in podpati. Reče se makni. In potem je noč v padlih kot. Po treh patih prišla na tri glavni panike, vaše noge. Moraš pa tukaj še bolj, ki pa nekaj prebral, da trava topi maščobo. Ne, ono kao, o, to dobro. Omo trava še puha, kao. Skušovane tablete, skušovane praške, še mu trava, o, to dobro. Tako prav kaj puha še na patih, kao. Pa ko ni pozabil, da trava topi tukaj počganske cilice. On na patih pozabil, kje so, ki bi pozabil, kje so. E, tudi za taki na patih poskrbljena. On je tako puha, kao. Po eni uri itak še je tako, aj tako malo tuši šest, kada ne vemo, ne vemo, stari, to sam grupa. Še dobro, sam raziskal. Dobro smo raziskal, ne? Aj, na ti želiš. Aj, sem se zašvicoval.